Videokaseta Igrajmo rokomet je namenjena vsem, ki se ukvarjajo z učenjem rokometa in vzgojo mladih rokometašev, ter tudi rokometašem samim, mlajšim in starejšim. Začetniki igrajo mini rokomet. Že pri 8-9 letih ga razumejo in tudi prav radi igrajo. Značilno zanj je, da je vse manjše število igralcev, igrišče, goli in žoga. Gledamo odlomke iz Celja, kjer že 11. leto v januarju organizirajo enega največjih mednarodnih turnirjev mini rokometa. V dveh dvoranah na 6 manjših prečnih igriščih nastopa blizu 100 ekip deklic in dečkov iz Hrvatske in Slovenije. Vadbene vsebine rokometa v osnovni šoli niso obsežne. Učence naj bi z rokometom predvsem seznanjali in jih zanj navduševali. Najenostavnejša rokometu podobna igra je ragbi. Cilj ekipe je postaviti žogo v določen prostor. Posebnih pravil ni. Rokomet lahko igramo tudi na povsem malem igrišču, brez vratarjeve črte. Namesto golov postavimo blazine. Pravila prilagodimo znanju otrok. V tako imenovani igri Pepček si napadalci poskušajo čim večkrat podati. V lažji obliki z napadalcem več, 2-1, 3-2, igralci menjavajo vloge, ko se branilec z roko dotakne žoge. V težji obliki igre 3-3, 2-2 je še več gibanja. Igralci zamenjajo vloge, ko ekipa izgubi žogo. Igra na en gol se prične s sredine igrišča. V začetku vratarjeva črta ni potrebna. Otroci radi silijo k žogi, da brez širine napada ne bo igre in dokažemo tako, da obe ekipi najprej postavimo tesno skupaj, nato se napadalci razširijo in branilci morajo za njimi. Mini rokomet igrajo v polju običajno 4-4. Za lažje igranje določimo dve krili, pivota, ki igra ob črti, in zunanjega. V obrambi se naj uporablja osebno kritje. Čakanje na vratarjevo podajo ob črti ni dobro. Napadalci se branilcev tako težje otresajo. Zato določimo igralce, ki bodo stekli naprej, na svoja mesta, in igralca, ki bo žogo sprejemal. Učenci in učenke celjske rokometne šole bodo prikazali elemente in aktivnosti, ki so za igro najnujnejše in naj bi jih zato pričeli vaditi najprej.
žogo lovimo le s kratkim odpiranjem dlani v zapestju, s čimer potisnemo komolec naprej. Oboje nam pri podajah omogoča metanje žoge namesto suvanja, ki ga ne priporočamo. Žogo s prsti in dlani objamemo. Ne smemo je zgrabiti strani, preveč spodaj ali zgoraj. Ali celo oklešča. Pri držanju žoge z eno roko palec ne sme biti pomaknen preveč navznoter. Tudi držanje s celoto dlanjo ni dobro. Med žogo in dlanjo naj bo za prst prostora. Pri predvaji, ko žogo lovijo iznad glave, učenci preverjajo, ali jo z obema rokama držijo na sredini in ali sta palca pod ostrim kotom. Od tal odbito žogo moramo pričakati nizko, takoj odpreti dlan in zamahniti v stran. Hkrati z malim odsukom trupa, zato da ne bi pri podajah žogo suvali. Dlani ne smemo postavljati pod žogo. Sledil bo nepotrebni krožni zamah in slabši met zaprto dlanjo. Pri lovljenju in podajah iznad glave so roke skoraj iztegnene. Na žogo se čaka v predročenju s povešenimi dlanmi. Tudi pri metanju žoge v zid se navajamo na kratko lovljenje s sproščenim gibom zapestjih. Zamah nazaj z lovljenjem žoge na prsi je zamuden. Povežimo ga v en gib. Začetnikom priporočamo zamah z dvigom žoge z obema rokama nad glavo. Žogo nad glavo bodo lažje igrali in skoraj iztegnjeno roko pravilneje streljali. Za metanje značilna gibalna veriga se prične v ramenu. Nadaljuje s potiskanjem komolca naprej in konča z gibom zapestju. Pri strelih s prsti žogo poklopimo, pri podajah pa oplazimo, da se vrti nazaj in jo soigralec lažje ulovi. Oponašanje metanja žoge s prazno roko je predvaja za gibalno verigo. Otrokom recimo vrzite v roko stran. Nato z enakim gibom žogico meče v daljino. Z metanjem z odbojem od tal in žogico visoko nad ramenom se otroci navajajo na uporabo prsnih in ramenskih mišic. Prenizko rame pa pomeni nenapete mišice in slabši strel. Pri navpičnem metanju morajo prsti zdrsniti pod žogo, jo oplaziti. Dlan odprimo, komolec obrnimo navzven in zapestje potiskajmo v smeri meta. Lovljenje in podaje vadimo tudi z visokim metanjem tik pred zidom. Če žoge ne oplazimo, se bo odbila preko nas. Za rokomet naj bi bila značilna enovita tehnika podaje. Za kratko podajo je dovolj odpiranje zapestja, za srednjo razdaljo dodamo gib v komolcu, za večjo pa bi morali vključiti še rame. Že mlade učimo, da so tudi pri podajah v stran obrnjeni proti golu, žogo v višini glave ali še višje.
Žogo se najpri lovljenju dvigne takoj in pred podajo pogleda naprej. Podaja v mestu, sledijo podaje iznad glave v teku. Premagovanje čim večje razdalje z enim udarcem žoge ob tla in šestimi koraki je pomembna veščina. Za šest korakov in strel z leve noge moramo gibanje početi z desno. Začetniki najraje naredijo kakšen korak več kot manj. Na začetku gibanja žogo sunemo daleč naprej in jo za iztegneno roko vržemo ob tla. Pričnimo z enojnimi vodenji med tekom v mestu. Za navajanje na šest korakov uporabljamo vajo tako imenovanega dvojnega vodenja. Sledi enojno vodenje s kratkim predajanjem žoge z dlanjo navzgor. In nato z nekoliko daljšimi podajami iznad glave. Žogo vsakič poskušamo narediti 5 do 6 dolgih spuščenih korakov.